Danes v Pomurskem dnevniku. Že četrti BTC kampus. Avstrija za podaljšanje nadzora na meji. Izdano dovoljenje za rafinerijo. Sirk še drugič letos sodi v Gorici. Vreme jutri delno jasno. Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Že četrto leto zapored se je imelo 30 mladih brezposelnih priložnost izobraževati v okviru edinstvenega programa dodatnega podjetniškega izobraževanja BTC Campus. Tega organizira družba BTC v sodelovanju s Centrom poslovne odličnosti Ekonomske fakultete v Ljubljani, Zavodom Republike Slovenije za zaposlovanje in mestno občino Murska Sobota. Mi smo s tem hoteli pokazati mladim, da ne se ne ustrašijo, da ne bežijo iz Slovenije, ampak da bomo skupaj močnejši, da rabimo mlad potencial, strokoven potencial z veliko znanja, z veliko talenta, in da imajo vso pravico, da imajo svoje možnosti in da se ne prerazvijajo v naši domovini. Potem pa tudi razmišljajo o kakšnih širših karierah, ki jih z veseljem podpreš tudi v mednarodnem smislu. Glede na zadnje podatke Eurostata je bila stopnja mladih brezposelnih v Sloveniji decembra 2018 9,7%. Kljub gospodarski rasti brezposelnost med mladimi vztraja. S tem kampusom, ne samo pri Kmurju in Ljubljani, da dosegamo izjemne rezultate, to je ocena Republiškega zavoda za zaposlovanje, da se v teh mladih ljudi praktično potem najde službe skoraj 80%. To je vrhunski rezultat. In na to sem najbolj tako osebno ponosen, kot tudi same naši družbi, da delamo z mladimi, da razumemo njihove probleme in da vemo, ki lahko tudi sami neposredno kaj več doprinesemo. Izbor 30 mladih, ki so končali visokošolski študij in iščejo prvo zaposlitev, je pripravila območna služba Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje v Murski Soboti. Tukaj pri vključitvi v ta program ne dajemo nekega posebnega poudarka, katera področja. Na vsakem področju vsekakor si pridobijo določena znanja, izkušnje, ki jim potem na nadaljni poti izredno koristijo. Je pa res, da v evidenci nimamo mladih diplomantov tehničnih smeri, tako da že potem je dejansko več takih, ki imajo družboslovne smeri. Letošnji program se je osredotočal na vsebine z področja naprednih tehnologij ter njihov vpliv na sprejemanje obstoječih poslovnih modelov in pristopov. Ugotovili smo, da potrebujejo timsko delo, da timsko delo ne poznajo, ker v praksi niso bili, in na takih kampusih jim damo možnosti, da med sabo sodelujejo strojniki, pravniki, ekonomisti, psihologi, inženirji, arhitekti, in to je tista vrednost, ki med sabo vidijo, kaj pomeni timsko delo, kaj so skupni projekti, da jih tudi svoje spoznavajo, potem tudi lažje iščejo službe, tudi so bolj samozavestni, ker vejo, kako take stvari tečajo, ker imajo že določene predispozicije, ki drugače ne more biti. Skupno se je programa v 3 letih izvajanja v Murski Soboti udeležilo 90 mladih. Poleg zadovoljnih odzivov udeležencev uspešnosti programa dokazujejo tudi številke. Prav tako je za izvajanje programa družba BTC leta 2016 prijela nagrado Prijatelj leta, ki jo podeljuje Zavod Ipsilon, ter priznanje Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje, za strateško partnerstvo in pomoč pri uresničitvi strateških ciljev zavoda in posredno zmanjševanje stopnje brezposelnosti v Sloveniji. Avstrijski notranji minister Herbert Kickl je Evropski komisiji napovedal podaljšanje nadzora na meji Slovenijo in Madžarsko, še vsaj do novembra, poroča avstrijska tiskovna agencija APA. Avstrija, Nemčija, Francija, Švedska, Danska ter ne članica Evropske unije, Norveška nadzor na notranjih mejah šengenskega prostora, kjer naj ga sicer ne bi bilo, izvajal že od leta 2015. Države izvajanje nadzora utemeljuje z varnostnimi razlogi zaradi migrantske krize, ker da zunanje meje Evropske unije oziroma šengenskega območja niso dovolj zavarovane pred nezakonitimi migranti, čeprav je tedaj njihovo število že močno upadlo. V skladu z določili je nadzor na notranjih mejah načeloma mogoče uvesti za 6 mesecev, ob strinjanju Evropske komisije pa ga je mogoče tudi podaljšati. Sedanje obdobje se bo izteklo 12. maja, Kickl pa je v Bruselj poslal pismo s sobotnim datumom, da bi nadzor podaljšal še vsaj do novembra, poroča APA, ki je pridobila izvod tega pisma. Kickl v tem pismu podaljšanje nadzora utemeljuje s tem, da je število nezakonitih migrantov še vedno previsoko.
Boji se tudi, da bo na balkanski poti znova prišlo do povečanega števila migrantov. Slovenija sicer že dlje časa nasprotuje, da bi Avstrija še naprej izvajala nadzor na avstrijsko-slovenski meji, ker da dobro varuje zunanjo šengensko mejo. To dokazuje tudi majhno število nezakonitih migrantov, ki jih Avstrija vrne Sloveniji, poudarjajo v Ljubljani. Avstrija pa te kritike zavrača. Agencija za okolje je družbi Geoenergo izdala okoljevarstveno dovoljenje za obrat za čiščenje plina oziroma rafinerijo v Petišovcih. Vendar pa to še ne pomeni, da bodo obrat res postavili, saj drugemu postopku, ki se nanaša na dovoljenje za hidravlično stimulacijo vrtin, ne kaže dobro, poroča današnje Delo. ARSO je dovoljenje za napravo, ki bi lahko predelala 280 tisoč kubičnih metrov zemeljskega plina in eno tono nafte na dan, izdalo 28. marca, vendar še ni pravnomočno, saj ima stranski udeleženec v postopku, društvo Alpe Adria Green, možnost pritožbe. Predsednik društva Vojko Bernard je za Delo dejal, da vse dokumentacije še niso pregledali in da se bodo še odločili, kako naprej. Dodal je, da je napravi za čiščenje plina težko nasprotovati, saj se vsem postopku doslej povdarjali, da to ne pomeni dejanskega povečanega črpanja plina s frackingom oziroma hidravličnim stimuliranjem. Tudi v Petrolu, ki sodeluje v projektu, neuradno priznavajo, da naprava nima smisla, če nima dobave plina za čiščenje oziroma rafiniranje. ARSO je že izdal sklep, da je v postopku pridobivanja okoljevarstvenega dovoljenja za povečano črpanje plina potrebno opraviti celovito presojo vplivov na okolje. Geoenergo se je na ta sklep pritožil. Nogometaši Gorice so v 25. krogu prve lige Telekom Slovenije izgubili proti Muri z 0-1. Novogoričani so po dveh tekmah brez poraza tokratni obračun z Muro končali brez novega točkovnega izkupička. Mura je bila konkretnejši tekmec in kljub odsotnosti Matica Maruška prišla do tretje zmage v nizu. Z njo so se izbranci Anteja Šimundže vsaj začasno pospeli na četrto mesto na lestvici, za tretje uvrščenimi Domžalami zaostajajo za 2 točki. Na drugi strani se Gorica nahaja na 8. mestu in ostaja v sendviču med Triglavom in Rudarjem, s katerima jo očitno čaka boj za izognitev pred zadnjemu mestu. Prvi polčas v Gorici sicer ni ponudil zadetkov, pa čeprav je bila predvsem Mura blizu vodilnemu zadetku. V 54. minuti pa si je izkušeni Uroš Celcer privoščil neumnost in v kazenskem prostoru namenoma igral z roko, sodnik je takoj pokazal na belo točko. Najstrožjo kazen je unovčil Rok Sir, ki je dosegel svoj 11. gol sezone in poskrbel za novo zmago Mure. Gorica bo v 26. krogu v četrtek gostovala v Kidričevem, Mura pa doma gosti Olimpijo. Tim Gajser je v bučni podpori slovenskih navijačev zmagal na dirki za svetovno prvenstvo v motokrosu v razredu MXGP za veliko nagrado Trentina in si tako na četrti dirki sezone privozil še 4. uvrstitev na zmagovalni oder. Tim Gajser, ki v svetovnem prvenstvu v motokrosu v razredu MXGP tekmuje z licenco AMZS, je blestel že na treningih in v kvalifikacijah, v katerih je za zgolj pol sekunde premagal Italijana Antonija Karolija. Ta je sicer včeraj v prvi vožnji najbolje startal, a tudi Gajser se je po začetnem 5. mestu hitro prebil mimo drugih voznikov in na to sta se najboljša motokrosista letošnje sezone odlepila od zasledovalcev ter imela povsem svojo dirko. Med njima je potekal pravi epski dvoboj. Gajser je bil ves čas blizu ljubljenca domačega občinstva, nato pa v 15. krogu, kot je povedal po dirki, začutil svoj trenutek in ravno v slovenskem ovinku, kjer je bila zbrana množica njegovih navijačev, prehitel odličnega Italijana. Sicer je prva 2 kroga pred koncem napravil manjšo napako, a vseeno ohranil prednost in prvi prevozil ciljno črto. Zagotovo je to ena najslajših zmag slovenskega šampiona, saj jo je dosegel po letu in skoraj 8 mesecih, poleg tega pa je svojega največjega tekmeca Karolija premagal ravno na njegovem domačem terenu. Za 22-letnika je sicer to druga zmaga na tem prizorišču, a prva v prestižnem razredu MXGP. Naslednja dirka za svetovno prvenstvo bo čez dober mesec dni znova v Italiji. Za Gajserja pa se na tekmovalna sezona nadaljuje že čez en teden, saj bo 14. aprila v organizaciji AMD Brežice prva dirka za državno prvenstvo. Na spletnem portalu sobotainfo.com poročajo, da zaradi nesoglasij med županjo in svetniki zaposleni v vrtcu niso dobili plače. Več na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice.
Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno, predvsem sredi dneva in popoldne se bodo pojavljale krajevne padavine, deloma tudi plohe. Kakšno vreme nas čaka v nadaljevanju tedna pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli večinoma oblačen dan s temperaturami okrog 18 stopinj Celzija. Opoldne ste v Krajinskem parku Goričko in Radencih namerili 14 stopinj, v Murski Soboti 15 ter v Lendavi 16 stopinj Celzija. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno, predvsem sredi dneva in popoldne se bodo pojavljale krajevne padavine, deloma plohe. Ponekod bo pihal severovzhodnik. Najnižje jutranje temperature v vzhodni Sloveniji se bodo v Murski Soboti in Mariboru gibale okrog 8, čez dan pa bodo termometri pokazali pomladnih 20 stopinj Celzija. Tudi v sredo in četrtek bo večinoma oblačno, občasno bo deževalo, postopno bo hladneje. Temperature v naših krajih se bodo dopoldan gibale od 4 do 8, dnevne pa med 8 in 16 stopinjami Celzija. Toliko smo vam pripravili za danes. Več zanimivih vsebin poiščite na naši spletni strani, mi pa se ponovno vidimo spet jutri. Nasvidenje.